Danes v novicah med drugim. Bodo ambulante zapirali tudi v naši regiji? V Straži se je konec, še preden se je začela. V Šentrupertu slavnostno odprli cono. Lepo pozdravljeni. Zakon o zdravstveni dejavnosti iz leta 2017 vključuje poseben člen, po katerem mora vsaka ambulanta imenovati odgovornega nosilca. Rok za to je bil konec leta 2020, a so ga podaljšali do decembra 2022. Pogoj za imenovanje odgovornega nosilca je, da ima vsaj 3 leta delovnih izkušenj na primarni ali 5 na sekundarni ravni. To je udarec za mlade zdravnike, predvsem tam, kjer so edini od zdravnikov v ambulanti. Po zdaj veljavni zakonodaji bi torej morali mnoge ambulante zapreti. Kako pereča je problematika v novomeški zdravstveni regiji, povprašamo direktorico osrednjega zdravstvenega doma. Zdaj samo za zdravstveni dom Novo mesto v celoti to pomeni približno 16 nosilcev, 16 kolegov specialistov, ki seveda so vstopili v sistem pred kratkim in po tem novem tria členu torej, ne izpolnjujejo pogojev za glavnega, torej odgovornega nosilca zdravstvene dejavnosti. Če bo ta tretji člen obveljal, bomo postavljeni pred dejstvom, kaj s temi 6 ambulantami oziroma programi narediti, ali jih zapreti, ali poiskati, ker seveda je težava, kot je znano v praksi, nove nosilce zdravstvene dejavnosti, ki jih ni. Simoničeva med dejavnostmi izpostavlja splošno oziroma družinsko medicino, pediatrijo, specialistiko na primarni ravni. Že zdaj pa je v teh težava pridobiti nove zdravnike, ki jih sistemsko primankuje. Zato Simoničeva kot direktorica in tudi zdravnica upa, da bo država sporni člen spremenila oziroma umaknila. Če vse skupaj se števa, je to 10 do 12 let izobraževanja in jaz se res sprašujem, ali je res nekdo po tako dolgem izobraževanju še ne zmožen biti odgovoren nosilec zdravstvene dejavnosti. Jaz sem prepričana, da temu ni tako. Že sicer se v državi soočamo z mankom zdravnikov, tudi zanimanje za delo na primarni ravni je manjše, kot bi si želeli, dodaja Simoničeva. Obenem se precej zdravnikov v zadnjih letih odloča za odprtje zasebnih ambulant s koncesijo. Nadaljujemo v Straži. Potem, ko se je v tamkajšnjem občinskem svetu pred meseci že zapletalo okrog točke v občinskem prostorskem načrtu, pa je bilo dogajanje na začetku včerajšnje seje vnovič pestro. Pri glasovanju o prvi točki, dnevnem redu, je 6 svetnikov glasovalo za predlog Franca Pluta iz civilne inicijative Stopimo skupaj, naj z dnevnega reda umaknejo vse točke. Predlagani dnevni red, meni Plut, je odraz dlje trajajočega stanja v njihovi občini, kjer se v ozkih krogih oblikujejo in zaključujejo določeni projekti in se tako taki lansirajo kot edina možnost, kot razvojni projekt, vendar je teh projektov v Straži, ki bi prinašali recimo novo vrednost, zelo malo. Plut je prepričan, da gre za neupoštevanje zahtev svetnikov in neizvajanje sklepov občinskega sveta. Zato je dodal, so se svetniki Elkosa in SDS-a na njegovo pobudo odločili za prekinitev seje. Od občinske uprave pričakujejo jasne smernice, da je sposobna za nadaljne delo v občini. Da bomo mi svetniki, kadar postavimo vprašanja, dobili odgovore. Kdaj, zakaj, s kom, koliko bo stalo, kaj se bo delalo. Ne pa, da za vsake 3 mesece delamo rebalans, zato ker nekdo potrka na vrata in hoče nekaj še izvajati. In to se je dogajalo v preteklosti prepogosto. Svetniki Riosa in SLS-a so nasprotovali Plutovi pobudi, saj, tako Damjan Jerman, so vse točke dnevnega reda pomembne, predvsem pa rebalans proračuna. Rebalans je bil predvsem predlagan zaradi industrijske cone Zalog, da se tam začne graditi, da se začnejo graditi industrija, podjetja. Posebno en podjetnik je zainteresiran za to, ker je pripravljen tudi zaposlovati in to se nam zdi res veliko škoda, da nismo sprejeli današnjega dnevnega reda. Župan Dušan Krštinc, po seji vidno razočarana dogajanjem, se je v izjavi za javnost oglasil dopoldne. Odločitev o umiku vseh točk z dnevnega reda kaže na neresno delo, zavajanje volivcev in ignorantski odnos nekaterih svetnikov, je poudaril.
Žalosti me, da nekateri svetniki izigravajo demokracijo na račun naših občanov in svetnikov, kateri si želijo napredek občine. Z vse splošnim kritiziranjem in nesprejemom dnevnega reda se sicer izognejo odgovornosti do sprejemanja vsebinskih odločitev, kar je vsekakor lažje, kot pa podajati koristne predloge in jih tudi sprejemati. Jaz mislim, da občinsko pravo dobro dela, tudi svetniki, da probamo transparentno delati. Zdaj, kaj je tle odzad, se lahko pa samo vprašamo. Krštin se boji, da nekateri svetniki niti ne pregledajo gradiva, o katerem razpravljajo in glasujejo na seji. Tokrat so med drugim imeli na mizi rebalans proračuna za letos, osnutek pokrajinske zakonodaje ter točko o ceni socialno-varstvene storitve pomoči družini na domu. Bolj složni so v Šentrupertu, kjer so včeraj slavnostno odprli komunalno opremljeno obrtno podjetniško cono pod Faruškim hribom. Z deli so začeli lanskega decembra, po dobrih 5 mesecih pa je približno 1 milijon evrov težek projekt končan. S temi sredstvi skoraj 585 tisoč evrov sta prispevali država in Evropska unija, so uredili most čez Bistrico, 2 kamniti zložbi, odvodnjavanje, javno razsvetljavo, pločnik in 621 metrov ceste. Obrtna cona zdaj je opremljena, bi rekel, tako kot se spodobi. Vsak, kdor bo zdaj prišel obrtno cono, bo imel lep pogled na to. Obstoječi podjetniki so zelo veseli tudi, čutijo, da so zdaj dosegli nekaj, kar so dolg časa pričakovali. Velika sprememba je tudi novi 10 metrov široki most. V podjetju Tim Slovše, ki v coni domuje že 10 let, pa starega nikakor ne bodo pozabili. Starega bomo pogrešali. Bil je zabaven, tudi če sem stranke pelala čez stari most, je bilo pač malo straha, ker je bil tak na malo adrenalinski, ampak so se kar upogumili in šli čez. Županu so slavnostni trak pomagali prerezati predstavnika podjetij Tim Slovše in Koščank Šentrupert ter direktor razvojnega centra Novo mesto, ki je občini pomagal pri tem zahtevnem projektu. Vmes je bilo tudi ogromno koordinacije, ker se na takih velikih projektih pojavijo številna vprašanja, tako da smo to razčiščevali tako za občino kot za ministrstvi in danes smo tukaj. Prostor je lep, pripravljen, možnosti za širjenje, tudi če pogledamo iz ekonomskega vidika, še vedno zemljišča v naši občini so v ugodnih cenah, tako da jaz mislim, da je to lepa priložnost zdaj za nove nastavitve podjetnikov v obrtni coni. Po novi cesti so se prvi zapeljali traktoristi Etno društva Draga, dogodek so popestrili tudi člani občinskega pihalnega orkestra Trebnje in Trebanske mažorete. V občini Sevnica lahko občani že več let sooblikujejo del občinskega proračuna. Za projekte participativnega proračuna v prihodnjem letu namenjajo 120 tisoč evrov, svoje predloge pa lahko občani podajo še jutri. Zaradi neenakomerno velikih krajevnih skupnosti je občina Sevnica razdeljena na 6 območij. Delitev na območja in nekako obseg projektov je omejen, tudi zaradi tega, ker gre za manjše ureditve, kajti večje ureditve so predmet načrta razvojnih programov, predmet priprave dokumentacije. Za vsako območje tokrat namenjajo do 20 tisoč evrov. Pričakujemo predloge od 3 do 7 tisoč evrov, ki jih nekako najprej oceni predlagatelj, potem pa še v okviru strokovne obdelave preverimo vrednost. To so projekti, ki so dosti krat del urejanja javnih površin, javnih cest, občinskih objektov oziroma javnih objektov. Kot dodaja, so v minulih letih s participativnim proračunom veliko postorili. Veliko je bilo ukrepov od obnovitve posameznih streh na vaških domovih, napuščev, postavitve hidrantov, defibrilatorjev, igral, pešpoti in res veliko drobnih ureditev, ki so potrebne za izboljšanje življenja. Letos bo prvič možno za željen projekt glasovati tudi prek SMS sporočil. Krajevna skupnost Žabja vas je ena izmed 23 krajevnih skupnosti v novomeški občini. Kot pravijo krajani, imajo skoraj vse, kar imajo veliki.
Predvsem pa so ponosni na to, da se lahko, ko obrnejo hrbet obremenjenim prometnicam, sprostijo v pogledu na travnike in gozdove, v objemu katerih radi živijo. Žabja vas je ime dobila po žabah. Žabi koncerti so prenehali, ime pa je ostalo. Ostal je tudi pridih podeželja. V današnjih časih je v krajevni skupnosti Žabja vas manj kmetij. So pa te naravnane k neposredni prodaji in pa seveda k nudenju drugih storitev, ki jih nudi kmetijstvo lokalnemu prebivalstvu. Čeprav je Žabja vas danes mestna krajevna skupnost, pa v njej ne manjka zelenih površin. Edinstvena je bila Napoleonova vrba, upisana v nacionalni seznam naravnih vrednot Republike Slovenije. Danes o njenem obstoju pričata ostanek debla in njena potomka. O narodno-osvobodilnem boju pa pričajo spominska obeležja. Pri Krnčevi kmetiji je glavni spomenik, ki je posvečen 22. žrtvam. Pred spomenikom pa je še grobnica treh neznanih partizanov. Krajevna skupnost se ponaša tudi s številnimi umetniki in drugimi znanimi imeni, kot je karikaturist Branko Babič. Zadeva, ki me posebej navdušila pri Žabje vaščanih, to je njihov lokal patriotizem. Tako sem jim tudi pomagal ustvariti vizualno podobo Žabje vasi. Žabja vas je bila znana tudi kot zibelka kolesarstva. Ko se je leta 72 v Novom mestu ustanovilo kolesarsko društvo, Novo mesto smo bili člani, mislim, kolesari iz Žabje vasi najbolj številčni. Danes kolesarsko tradicijo nadaljujejo mlajši rodovi. Žabja vas je sicer zrasla na stičišču državnih cest, ki krojita vsak dan tudi danes. Želimo otrokom omogočiti varno pot v šolo. Do sedaj nimamo varnih poti niti za kolesarje, niti za pese. Skozi glavno križišče moraš biti športnik, da prideš v zelenem valu skozi prehod za pešce. Križišče naj bi prenovili po izgradnji tretje razvojne osi, obeta se tudi rekonstrukcija Šentjernejske ceste. Več pa o dajah, Novo mesto živi in doma je lepo. Še ostajamo v Novem mestu. V Planinskem društvu Krka so se pridružili akciji Planinske zveze Slovenije imenovane Skupaj v hribe, s katero spodbujajo gibanje v gorah in je namenjena nevrorazličnim skupinam. Na in po Trški gori potekajo različne poti. 96 pohodnikov se je danes podalo po dveh. Za tiste, ki lažje hodijo, smo izbrali Slakovo pot in za tiste, ki so pa potrebni več pomoči, pa smo se odločili, da gremo po planinski, po trdinovi planinski poti iz doline do cerkvice. Poti sta primerni za vse, so pa tistim, ki so potrebovali več pomoči, pomagali izkušeni vodniki in planinci. Naša skupina je prišla po krajši poti, ki je bila dokaj lahka in skupina se je dobro ujela, tako da smo zelo lepo in dosti hitro gor prišli. Na Trški gori pa so udeležence presenetili v kulturno-turističnem društvu Trškogorsko srce. Ker za tako družbo še nisem spekla srca in zato je tole srce danes nekaj posebnega. V Planinski zvezi Slovenije so sicer leta 2015 ustanovili odbor Planinstvo za invalide in osebe s posebnimi potrebami, ki spodbuja tovrstne inkluzijske pohode. Besedo inkluzijo je najlažje doživeti, če greste z nami na pohod, na inkluzijski pohod, kjer gremo vsi skupaj, da dosežemo isti cilj. Drugače pa mi sledimo inkluzijo kot proces, pri katerem se učimo živeti drug z drugim in s tem tudi rastemo. Podobno akcijo so že izpeljali konec maja na Mirni gori. V prihodnjih dneh bo Slovenija v znamenju kolesarstva, saj se je začela dirka po Sloveniji. Dve etapi bosta potekali tudi v jugovzhodni regiji. Hvala za pozornost in prijeten večer.